si v težavah? Ja, pa češ kako se pride do pisarne. Ah, daj ti jim pokazi. Živjo, potrpežljivi rakun tukaj. Pisarna, tukaj je drugač tajnik Milan. O, sem imaš neke račune za njega. Evo, greva pa v skavtarnico, si rekel, da to rabiš, ne? Ja. Aha, evo tele. Imaš različne skavtske pripomočke, no, drugač tudi kroje, če rabiš za sebe, za svoje skavte. Ja, tudi skavtski klobuk. Pa drugač, zdaj tele so neke nove šalčke, ki so hude drugač. Pa železne žvilce, ta se ti nikoli ne zlom. Tako no, vse kar rabeš, čelko, kompas, glej. Fajn, ni da ni.